Ja, v najni družbi pa že pevec, glasbenik in najbolj šarmanten glas doline, Vili Resnik! Hvala lepa, lepo zdrav tudi z moje strani. O, Madonca, kako ste mi lepo povedali. Mislim, jaz sem kar zrastel, jaz sem zvezda, mislim, Dio mio. A ja, si zvezda, tako. Mislim, že od našega otroštva, mislim, ostane človek brez besed pri taki legendi, evo vidi. Hvala si. Veš, kaj me pa čudi, pazi, zako vi rečete, ali pa morate reči, verjetno, Nova Gorica, ne? Ja. Prijem se Ljubljano, stari, jaz prodajam Primorčino, Nova Gorica. Nova Gorica in Vajdušna, ne? Ja, tako, ja. Zato mi pravi, veš, kaj, mi imate čisto Nova Gorica, ne? Ko Ljubljana, ampak dobro, malo heca mora biti. Gorica, ja. In nekaj novega prinašaš v studio, ne? In to ne sam. Res je, novo pesem z naslovom Dobro jutro, dober dan, s pevko Alijo sva posnela eno pesem, tako pozitivno, veselo in ti moram reči, prav paše vsako jutro tale pesem. Seveda je posneta tudi za nekoga, pač, ki je v bistvu himna neke tudi vdaje. Kako si kaj v teh dneh? Nekaj sonca, nekaj dežja? Ja, jaz si želim, da bi bilo še mečkaj sonca, da lahko doma pripravim tisto travo in vse, kar paše zraven. Predvsem spomladansko, bom rekel, vrtno in tako naprej. Aha, torej hrbet že kaj boli zaradi okopavanja? Ja, ti bom povedal, človek nima kondicije in se pozna. Če malo delaš urco, naslednji dan čutiš še roke in noge. Res je. No, pridejo pa mišice, če ne drugega. Ja, to se vidi skozi majico. Zdaj, danes si z nama v studiu, ker si skupaj s kolegico Alijo posnel en super komad, lik za pozitivna jutranja zbujanja. Dobro jutro, dober dan. Ja. Kako je prišlo do tega sodelovanja? V bistvu Rok Lunaček, ki nama pač piše muziko že vrsto let, je pač naredil je rekel, da ima en duet in če bi pač on je sveta tako rekel, Vili, jaz si želim, da bi ti pel, ker imaš glas, ki mi paše in imam tudi potem je Ale poklical, Ale je bila takoj za to in smo, ko smo posnela, lahko rečem tako, sam pri sebi sem si mislil tako, da tudi če bom jaz zafušal, kar bom posnel, je Ale tako lepo zapela, ker Ale ima tak pozitiven, vesel glas. Tako energičen. In poboža, tako bom rekel, bolj nežno, ker moj pač glas ima bolj grob, ja, ampak na koncu se je res dobro ujelo in sem bil res presenečen, da je tako lepo se, bom rekel, uleglo vse skupaj in evo pesem, taka pozitivna pesem, sej v bistvu tako bom rekel, niso odkrili nobene tople vode. Stvar je samo v tem, da ni lepo začeti jutro pozitivno, tako, veselo, tako. Ker življenje je ratalo tako težko, da včasih res rabaš mečken spodbude, če pa ne drugega, bom rekel, jaz osebno kot ta leta, pa si rečem, da sem prav vesel in ponosen, da lahko vsako jutro tako stanem brez bolečin in da pogledam ven, kako je lep dan. Evo, tako. In vesela sta tudi ostala v videospotu, ki je tak igriv, zabaven, kjer se prebujeta skupaj in uživata v jutranji rutini. Verjetno je bilo na snemanju tudi veliko smeha, je tako? Menda si celo srajco naokoli iskal. Ja, veš kaj, dobili smo navodila, kaj ne prenesemo sabo. Srajce, jaz nisem videl, kje je napisano. In nisem vzel srajce. In potem, kaj se je zgodilo, Vili, kje ima srajco? Ja, nimam. In potem je režiser imel 50 evrov s sabo. Jaz nisem imel, avto sem imel daleč stran in mi je posod 50 evrov, stari grem dol v trgovino, je bila zovinka, ne vem, kako je bilo to, vse skupaj je štimano in srajco kupam točno 49, 99, stari. To je bilo in veličina prav. Ja, res ti moram reči, da sem bil je to možno, ker ponovadi so srajce več, ne? Ja. Ampak takrat, ko zakleto, evo, in smo rešili situacijo, jaz sem se malo strašil, ker je težko dobiti tudi, bom rekel, pravo srajco, ampak na koncu se ratalo, veš kaj se rečem, vedno dobre ljudi, hrabre ljudi spremlja sreča. Tako, in hvala Bogu, da je pa ena stvar vseeno zanima, ne? Ja. V spotu je šlo predvsem tebi vstajanje malo bolj na težko, a drugače si ljubitelj budilk ali nisi, ali kako zdaj to? Pri nas doma vedno jaz ostanem prvi. Aha. V 5:30, zato da lahko skuham kofe moji dragi ženi. To je pa lepo. Ja, pač tako mora biti, če ne sem tepen. In to tega se držim, ne da kdo misli resno, ampak ne, jaz se rad zgodaj vstajam, zato ker se mi zdi, da je treba dan začeti zgodaj. Res imam pač edino pozitivno stran glede tega, da mi pač ne treba iti v službo, no? Ker eno je tisto, ko moraš iti v službo, pa si zjutraj tak bez slabe vole, eno pa potem, ko greš, lahko uživaš, da imaš frej dan. Tako da ne sem jutranji človek, zato ker je treba, po moje treba, meni so tako naučili, no. Lepo. No, in povej mi, a raje voščiš dobro jutro, dober dan ali mogoče dober večer?
Po mojem, zjutraj bolj tako, če imaš dobro družbo tam, če kakšnega sreča soseda, mu rečeš dobro jutro. Drugače pa se mi zdi dobro večer, se mi zdi bolj tako... Relažje V bistvu tudi kakšen je sosed, ne? Ja, tudi stari. Točno to je, tukaj pa je problem, pa vendar mi to rešimo diplomatsko. Dobro jutro, dober dan, ko si z mano. Nisem sam. Dobro jutro, dober dan. Ne, dobro jutro, dober dan. Ne, pazi, zanimivo pa ena stvar, da sem si pa referendum zapomnil. Samo to, to pa neverjetno, res. Mislim, kot zgleda, je Rok napisal tako besedilo, da referendum je hitro ostal v spominu. Samo besedilo pa, kako je težko, pa je včasih moraš igrati, kako znaš besedilo. Če ste opazili, dan ker mikrofon bliži mi ustan, tako da se ne vidi, kako fušam. Ali pa rečeš, gremo vsi skupaj. Na živo nastopu lahko rečeš, na televiziji pa ne moreš tega reči. Vse se danes vrti okrog komada Dobro jutro, dober dan, novega komada, ki sta ga z Aljo izdala. Pa Vili, me zanima, a je kakšna stvar, ki se zgodi že v jutru, ki ti lahko pokvari cel dan? Seveda lahko kakšen telefonski klic, ki nastane, ki ga ne pričakuješ, ne, ali pa ne vem, poslovno tudi, seveda, vsak ima lahko možnost in zelo veliko možnost, da pride slab dan oziroma dobro jutro. Seveda, je. Ali pa, na primer, konc koncev, čist preprosto življenje, kakšna bolečina, ki jo ne pričakuješ. Ali pa zob, da začne boleti. Dio mio. Veš, to ni prijetno, ne? Ampak take življenje. Zato pravim, da sem vesel vsakega jutra, ko je pozitiven, ko ni bolečin, ko ni ničesar, ko je samo veselje. In kaj ti recimo v takem slabem dnevu pol pomaga? Kakšna dobra kava ali super zajtrk? Ali je kakšna stvar, ki ti sploh pomaga ali je tisti dan pač? Jaz osebno rečem tako, ampak je to pa res, ne vem zakaj. Rečem, če je že slabo jutro, potem bo sigurno nekaj dobrega se zgodilo preko dneva. Evo, slab začetek ne pomeni slabega konca? Ja, res, res ti bom povedal. V bistvu, včasih si kar hočem malo narediti malo slabo jutro, zato da bo potem dan toliko boljši. Če ne dobra taktika. Perspektive, res? Ja. Res je pametno. Torej, z Aljo, sta preživela tudi zdaj kar nekaj časa skupaj, ko sta snemala nov komad, sta se tudi dobro spoznala, verjetno. Pa me zanima, kako dobro jo poznaš? Misliš, da lahko predvidiš odgovore od Alje? Ja, delno, pa vsega pa ne vem. Bom rekel, presenetila me je zelo pozitivno in to je važno. Zdaj, ali vem vse, to pa ne vem. Bom zdaj videl, kaj boš vprašal. Pa da vidimo, ne? Okay. Kaj pravi Alja? Kdo bi prvi preslišal budilko, ti ali ona? Vili, ja, jaz, okej. Včasih moraš tudi malo kalkulirati, pa tako naprej. Jaz. Torej, si kriv. Bi preslišiš budilko gostom? Bi. Pa zdaj bo pa Vili prvi odgovoril, ne? Da vidimo, če bo zadev. Kaj pa misliš, da bo Alja rekla? Kdo je zjutraj bolj siten? Ti ali Alja? Kaj pravi ona? Mi da, po mojem, nismo sploh sitna. No. Ne vem. Pa rečemo spet jasno, dobro, ampak mislim, da ne. Samo zjutraj? Samo zjutraj, ne. Rečemo, ne bom jasno, ker vem, pa ne vem, Alja, mislim, da ne. Ker pa vidimo. Vili. Vidiš. Vsega si ti kriv, le. Dobar, da je Alja ni tukaj, če ne bi zdaj že nadrl. No in praviš, da ti nisi siten. Kako pri takim optimizmu biti siten? Ne, veš kaj, jaz tudi bom rekel, moje dragi ženi grem, ker vem, da gre v službo in zdrave volje, oziroma ker težko ostane in tako naprej. Jaz si rečem, kje si moja princesa in ji poljubim mnogo. Viš, tole ni vsak dan, bom rekel, lej, zato da je mečkan razbremenjen, vendar prav včasih mi reče, a lahko nehaš, prosim. Meni pa fino, ker je lep dan, ko bom jaz doma užival. Kaj ćeš reči, Dio mio? Evo, pa mi ne rabimo njega v popoldan, on lahko prideš že zjutraj, vsak dan navdušen. Ne, kot pevca je pa težko, zjutraj pet, veš. Tako, je pa treba rajši popoldne. Dobro, srečo, da si potem prišel k nam popoldan. Bomo še kakšno zapeli. Najlepša hvala, Vili, da si vzel čas v svojem napornem urniku in seveda se že veselimo tvojih novosti, ki jih boš prišel predstaviti tudi v naš konec. Jaz sem rekel tako, jeseni pač pripravljam novo pesem in bo zelo vesel, če me boste pač lahko prišel spet predstaviti to pesem. Seveda. Hvala vam, Radio Robin. Vesel sem, ker sem na tem koncu poslušal tudi jaz ta radio in slišim, da me vrtite, kar je meni kot glasbeniku največje priznanje. Hvala vam in
Na snidenje, ko se vidimo, če bo kaj novega. Tako, srečno še naprej. Čau. Radio